Torej v zvezi s peto točko dnevnega reda, kateri obravnavamo izhodišča, ki jih je postavil koordinacijski odbor meddržavne komisije, seveda odločno spotujemo drugi točki oziroma drugem izhodišču. To pomeni, da bi se v Krški občini shranjevali tudi odpadki, ki nastajajo na območju Republike Hrvaške. Glede ostalih točk pa seveda imamo določeno vprašanje in smo nekoliko skeptični, vendar pa ni pristojnost občine, da bi se opredeljevali do tega z neko obvezo. Se pravi, medtem, kar se tiče druge točke, pa absolutno mislim, da je potrebno, da se upošteva stališče občine Krško. S tem gre tudi za vračanje v bistvu nazaj, ker zahteve občine so bile že potrjene, ne? Tako je. Zahteve občine Krško so bile potrjene in sicer so tudi zapisane in uzakonjene nekako z državnim prostorskim načrtom, kjer je dikcija 5. člena jasna in govori, da se ta prostor namenja samo za odpadke, ki nastajajo na območju Republike Slovenije. To je čisto nekaj novega, ali kaj to za prvič? Ja, v bistvu je to nastalo nekako, če gledamo malo zgodovino, in sicer leta 2017 v decembru je bila seja meddržavne komisije, na kateri je bil imenovan koordinacijski odbor. Naloga tega odbora je, da poleg ostalega najde tudi neko skupno točko, da bi s Hrvaško skupaj zgradili odlagališče. Dejansko nikoli ni bilo odločno rečeno strani Hrvaške, da ne gre v ta projekt, se pravi skupni projekt, hkrati pa ni bilo rečeno, da gre v skupni projekt. Zato ostajamo v nekem statusu nedorečenosti. Prav pa je, ker se bliža letnica 2023, da bi se ta status dorekel in da ali gre Slovenija samostojno ali pa ne. In zato je bilo pač mogoče tudi na tak način v želji, da bi se pospešilo celoten proces, je bilo potem torej ustanovljen ta koordinacijski odbor, da bi našel to skupno točko. Pa menite, da ni to nekdo opravil svojega dela ali pa da je za lapsus ali pa da mogoče še kaj gržga? Jaz mislim, da pač v obe strani ena in druga niso najdeli skupnega jezika in so se pravzaprav umili samo na neka izhodišča, ki pomenijo pravzaprav osnovo za nadaljne delo. To je iz slovenske strani uradno najvišja distanca o vašem sklepu in nameri obveščen. Torej, ministrstvo za infrastrukturo, mi smo že ministrici poslali en dopis, kjer smo pojasnili ta naša stališča, vendar pa se mi zdi prav, glede na to, da je bil občinski svet tisti, ki je pravzaprav sprejel sa stališča takrat, ko se je sprejema državni prostorski načrt, da se ga tudi obvesti, kaj se dogaja in da se do tega opredeli, še posebej, ker je ministrstvo za infrastrukturo zahtevalo od nas nekako, ali imamo pravzaprav izrecno stališče oziroma sklep občinskega sveta, s katerim ne dovoljujemo umeščanja oziroma odlaganje hrvaških odpadkov v občini Krško. Je pa res tako, da je pravzaprav to že nekako skozi v državni prostorski načrt rečeno, ni pa nikjer napisano, da ne smejo se odlagati hrvaški odpadki, se pravi izrecno. In zato bi želel, da se občinski svet do tega opredeli in tudi potem izrecno reče tako.